Darjan Slavic, poraz z Olimpijo doma 3-1, se vam zdi, da bi lahko Mura iztržila več? Ja, če bi mogoče tam izkoristili tisto priložnost Dardana, bi se mogoče kaj odvilo v drugi smer, ampak drugače je gledano pa zaslužena zmaga Olimpije. Mi smo danes bili, preveč napak smo naredili, da bi lahko proti taki ekipi se nadajali pozitivnega rezultata. Nekako bodajo veči nasploh tiste napake pri zadetkih, ki bi se jih morda nekako dalo izogniti? Seveda, ja. Normalno bi se dalo. Vsaj nasprotnik je bil tu agresiven. Takoj, ko smo mi dobili, odzeli žogo, so naredili ta protipres. To je že prvi počas se dogajalo, ali je to bilo na sredini ali na naši polovici. In tu nismo znali reagirati, tu nismo pametno reagirali. Pravim še enkrat, preveč napak je bilo, ni bilo mirnosti, kontrole. To smo sicer želeli, ampak enostavno danes nismo bili v stanju. Po zadetku za 2-1 se je nekako zdelo, da bo Mura morda šla više, bolj v napad. Je to tisto, kar se pogovarjamo, da tudi enostavno ni zraka dovolj za to trenutno? Pa ne, v polčasu smo se dogovorili, da po kakih 5-10 minutah gremo više, se pravi napadati, ker mislim, da koncu prvega polčasa se je videlo, da ko smo jih stisnili, so ne kontrolirali, se pravi, dali so nam žoge. Visoka, tako da videli smo to eno priložnost, ampak te so prišle tiste minute, ko smo tam enostavno mi podarili nasprotniku vse. In ja, pravim še enkrat, težko smo se brnili v igro.